Z druge strani smo pa tudi v svojih vrstah ene vrste sovražnika. To so bili ljudje, ki so prišli v partizane tudi mal kot avanturisti, na lahek način vzeli to, v glavnem borba proti Italijanom pa Nemcem. Vse vrste metode smo pri tem uporabljali, da bi vsem ta kader, vodeči kader, četni, bataljonski, odredni, bil čim bolj na mestu, čim bolj politično izgrajen, ker sam taki se lahko potem nam koristi tudi na terenu, ker kamorkoli so prišli vsako vas, to ni bilo samo, da je ta vojska vodila borbo z okupatorjem. Ta vojska, to so bili ene vrste tudi politični delavci po terenu. Vsi, od prvega partizana pa do poslednjega komandanta. Politična vprašanja so se prepletala z vojaškimi. Pod vodstvom Ivana Mačka je partizanska vojska v zimskih mesecih 1942-43 začela močno ofenzivo usmerjeno v prvi vrsti proti dobro utrjenim belogardističnim postojankam. Glavno poveljstvo je vso skrb posvetilo notranji izgradnji brigad, ki so kot vojaška formacija višje stopnje morale opustiti stari partizanski način presenečenja bliskovitega napada in hitrega umika in so morale postati udarne in z jurišem zauzemati in uničevati sovražnikov položaj. Izpopolniti je bilo treba obveščevalno službo, oblikovati in izuriti posebne oddelke bombašev. Partizanska vojska se je notranje preuredila. Glavno poveljstvo je enote razdelilo na 4 operativne cone in tako usklajevalo njihovo dejavnost pri širjenju partizanskega boja na vso Slovenijo, hkrati pa se je začelo bolj smotrno in usklajeno sodelovanje in povezovanje z Narodno osvobodilno vojsko Hrvatske. Komandant je bil ves čas na poti, na terenu. Vsak premik je pomenil vojaške operacije, nagle odločitve, nevarnosti, zasede. Jaz sem ravno tle gor v Suhkrajin nastradil, kad iz svoje zaščito v vasi Bakrc. Jaz sem pa še bolan, sem v gripo in angino sem gor v Dolomitih. Se me zdravnik ni pustil na pot, ampak je bilo pač škoda, da je bilo treba jeti, ne. Dobro, takrat sem lahko šel, sem bil še mlad, danes ne vem, kako bi to bilo. Mi smo imeli s seboj 9 fantov. Komandir tiste patrole je bil en Albin Grajzer. Narodni heroj Albin Grajzer. Čim sem pa jaz zaspal, so pa ti kmeti začeli te fante darovati. Da pa sem jim prinesli jabolka, poj mošta, poj šnopc, poj suhi meso, poj en slabo vino, pa spet šnopc. Skoda se fanti tam najedli in napili. Napili pa ne samo toliko, ker so bili žejni, ampak toliko, da so se upili. To je pa domač sin izkoristil, pa je všel. Pa je šel v Ambrus, tam so bili Italijani, in tam je povedal, da je tam pri njih taka in taka vojska, da ni velik. In seveda Italijani so prec bili za to, da krenijo, pa tabel. Zjutraj smo prišli, je pa mene prosil en partizan, ki smo ga tam dobili v Šercerovi brigad, ki je Šercerova brigada nam še 3 dala v pomoč, ki smo šli, tako da je bilo nas 12 takrat, ta čez Suha krajina. Tiste pa predvojno delil tla vodovod. Je imel pa enega dekleta tla v Suha krajin, je pa rekel, a ga genži hrb iskati.
Se je rekel žihar, ampak da boš prišel še po noč nazaj. Prav obljubim, da bom prišel. No, sem navoljo pet. No, ta je pravzaprav do neke mire nas rešil. Ko on je šel, prej se dan začel delati, je šel dekleta k nam nazaj in je naletel na italijansko kolono in tebelih. In so začeli streljati po njem in se ga zadel v nogo. Ranjen pa je bi še tok mal zavesti, da more pred do nas. Seveda sem se pred zbudil, čim sem prvi šel si padli, sem se zbudil. Albin tudi začne vpiti prav. Matija, napaden smo. Sem rekel, Albin, slišim, pa tudi vem zakaj. Sem predsvedel, da je bila ena greška, ne. Da je eno šel, ne, pa prišel po Italijane. Po jaz ostanem dol, nogovice potegnem gor, pa hlače, pa pluzo, pa tak ven letim. Pa vidim tam pred drevju mitreles, ki ga postavljajo. Takrat še z mitraljezom niso streljali, so sam spuščali še. Pa sem še uspel, da je tam bil, tam je stal ene sani, pa en tak meter je bil gor za pesek voziti. Sem tist pred vrata potegnil, sem rekel, da bomo lažje ven prišli. Ker na spodnji strani smo mogli, ker so bili tele gor, križi, ne. V oknih. Pri mi tiste križe bom pobral, že davno nas Italijani zmletili. Pa grem jaz nazaj noter, za komanda, da hitro napraviti, vse vzeti. Pa je bil tam en mitraljezec, mlad fant, 17 let star, zelo fest fant, gor je bil doma iz Bežigrada. Iz Bežigrada je bil doma. Samo rekel, ma dva prva ven skočila. Kaj boš na vratek, bom jaz zaupal. Takrat moraš ti, prej sem mu pač z okem pokazal, kaj italijanski mitraljez breda stala, ne. Znal, kaj bo konc Rafal, italijan spustil, takrat bom dva skočila. Ti moraš pa takrat s puško mitraljezom Rafal, kaj posled, da ne bom mogel drugega sržerjeno odati. No in res, mnoha skočiva, ki je na vrata, jaz opijem, da da Rafal, on ga ni dal. Pa so vse gled skočile okrog hiše, jaz sem jih že za oglom, Italijan je pa uspel hiter zamenjati sržer, pa ga je še ujel. On je bil desno od mene, sem jih na lev strani, pa desno od mene. In ga je ujel, s tisto bredo in ga je tle odzadi vsega preštepil. Hula. Lukna pri lukni je bila. Sem mu hlače dol potegnil, sem pogledal, kaj je, če je sploh kakšna rešitev še. Pa sem sam kot nemedicinc ugotovil, da to nobene rešitve. No pa ga jaz potegnem za vogal, pa še tist puško mitraljez, ki ga je imel. Takrat so že unifanti spodne bajte gor pritisnili. Tako da Italijani niso bili več kot sigurni. Ko fant ni vedel točno, koliko nas je, ko za te spuno hišo ni vedel. Je vedel sam za to hišo, koliko nas je. Za te spuno hišo pa ni vedel. Tako da so bili Italijani mal zbegan, ki je začel tam streljati se ene dva puško mitraljeza, začela po njih točiti. Tako da sem malo odjenil tistega napada. No, pa smo pa ja, tistega fanta, ki je bil pri punci tista noč. Zatakrat je bil poslednja noč pri punci. Je bil ranjen, pa ni mogel hoditi. Pa smo ga pa mi nesli pod kozovc.
pa spravljen od eno slamo, pa obljubil mu, da zvečer pridemo po njega. Nismo pa pazili, da je sneg, pa da kri teče od njega. So bile pa kaplje od krvi in tako so ga Italijane potem našli po tistem kozovcem in se ga odpeljali v Zagrac in tam ustrelili. V neizprostnem boju za obstanek naših narodov se je humanizem dobe meril z merilom življenja in smrti. Do zob oboroženi sovražnik je ranjence pobijal, napadeni je z golimi rokami bil bitke za ranjence. In mi smo bili zmagovalci zahvaljujoč visoki zavesti in moralni čvrstosti naših borcev in neomajni veri vseh nas, da je naš boj pravičen in se mora končati z zmago. Tito. Sredi leta 1943 je partizanska vojska iztrgala sovražniku že skoraj polovico slovenskega ozemlja. Maršal Tito je maja 1944. Leta poklical Ivana Mačka v Drvar in ga imenoval za načelnika oddelka za zaščito naroda. Kajti okupator je v poslednjih krčih pred neizogibnim porazom še bolj podlo izkoristil zavezo z domačimi izdajalci. Revolucija se je zaščitila pred sovražniki. Revolucija je taka, da dosti ne gleda, takrat, ki začne kri tečiti. So naša je bila še zelo mila pa blaga, kakor so druge. Če gledate posvede, ki se vršijo, kako to vzgleda. Naša je bila še zelo mila pa blaga. In še bolj bi bila mila pa blaga, če bi, seveda, če bi te naši nasprotniki malo drugačni bili, ne? Vi pa veste, kaj so počenjali za 44. leta, pa 45. leta. To so pobijali še in še. Ne samo črna roka, tudi ta beli, pa tudi ta plavi, vsi. Vsi so ta slovenski narod pobijali pa tokli. Vsak, ker ni bi z njim, vsak ga gladko likvidirali. Ne? So to je dej, tega že dej veliko napisanega. Če kaj čitate, ste mogli že čitati o teh stvarih, kako je to izgledalo. Ja. Če so vse to vedel, kaj so delali, jaz sem pa slučajno vse to vedel, samo pregled čez to, podatke tudi. Nismo mogli pa v rokovicah z njim. Golobčki, moj pema zekserje, nam golaš pa nam pivo. To se ni da tako narediti, ne? Ne. Tako je revolucija to zahteva. Če hoče zmagati. Jaz pa poražen. Ljubljana. 9. maja 1945. Mesto heroj pozdravlja osvoboditelje. Glavno mesto Ljudske republike Slovenije. Bojevnike čakajo v miru nove naloge. Ivan Maček bo v slovenski vladi podpredsednik, minister za notranje zadeve, poslanec republiške in zvezne skupščine in kasneje predsednik Zveze borcev in skupščine Socialistične republike Slovenije ter organizacijski sekretar Centralnega komiteja Komunistične partije Slovenije. Toda vselej in pred vsako nalogo, ki jo je treba opraviti, pred vsakim položajem, ki ga je treba presoditi, je najprej in predvsem komunist. V prelomnem letu 1948 je bil v Ljubljani drugi kongres Komunistične partije Slovenije.
V eni svojih resolucij se je ustavil ob klevetniški gonji Informbiroja. Sicer pa so na kongresu obravnavali predvsem vprašanja našega političnega in gospodarskega razvoja, ki so bila tisti čas, ko je bila zgodovinska naloga postaviti oblast ljudstva že izpolnjena, za nas življenjskega pomena. Ta vprašanja so bila narodni dohodek, gospodarska povezanost z drugimi republikami, razvoj industrije, kmetijstva, načrtovanje. In o njih je na kongresu govoril Ivan Maček. Glavni napad Informbiroja je bil takrat že odbit. Takrat je prišel iz Beograda en član Politbiroja na to sejo, ki smo imeli Ljubljan. On je tam nam povedal in tisto zadnjo pismo prebral. Pa je bilo malo duša, ne? Jaz sem vedel, to prišlo. Ker sem že vse to videl prej. Ker sem poznal, kaj je Stalin, kaj se Stalin dopusti, kaj se ne dopusti. Poj, kaj so njegov obveščevalci pri nas delali. Ker so zmeri taka poročila pošiljali dol, koliko je bila njim všeč, tista poročila. Ne, dejanska poročila, ampak taka, ki so bi stali, ki so vele, kakšna paša je Stalin, taka so pošiljali. Tako da, jaz sem rekel, ko sem začel govoriti, da sem zelo vesel, da je do tega prišlo. Ker drugače bi mi zaplavali v ruske vode, tako kot ostali vzhodne socialistične države. Ko je od vojne porušena Jugoslavija bojevala svojo najtežjo bitko, je bilo treba vse sile posvetiti obnovi. Ivan Maček, takratni minister za gradnje, je svoje delo zasnoval na prepričanju, da revščine, ki smo jo podedovali, ne bomo nikdar premagali brez pogumnih pogledov in smelih načrtov. Eden takih smelih načrtov je bila gradnja Nove Gorice. Pogumen pogled se je kazal tudi v tem, da so se gradbena podjetja, ki so začela po vojni z nekaj krampi in lopatami, v kratkem času razvila v sodobne, dobro opremljene gradbene organizacije. Brez tega bi hitra industrializacija ne bila mogoča. Zdaj sem zadovoljen. Ker delovski razred prišel do samoupravljanja, to je pa osnovno, za kar smo se borili. Za me je to dosežek in vrh. Dobro, tla še ni vse, tako kot moglo biti. Tla še malo škriplje, desno pa levo, ampak jaz upam, da v parah letih bo to tudi prišlo do popolnega razčiščavanja in jasnoče v tem pogledu, kar še danes ni. Ker imate pa še zmeraj neki ljudi, ki nasprotuje tam. Še zmeraj je neki tehnokratov, birokratov, kar hočete. Ne? Po podjetjih imate to, če pojedine vodstvo, ki smatra, da je prej bolj šlo, ki se je direktno komandiral, kakor pa da gre. Zato, ker zdaj če hoče, moram malo več delati, z ljudmi več delati. Prej mu ni bilo treba z ljudmi delati, prej je bila komanda, ne more pa z ljudmi delati, prepričevati jih, dokazovati in tako naprej. To je malo več dela, malo več sekeracije, ampak doseže se pa več. Pot tovariša Matije je pot vzpona našega delavskega razreda od idejnega in organizacijskega usposabljanja, da prevzame odgovornost za usodo svojega naroda, prek oblikovanja jedra narodno-osvobodilnega boja do vodilne sile h graditvi socialističnih odnosov in zaščiti te graditve. Zelo poredkoma je tovariš Matija nastopal na velikih javnih zborovanjih. Njegovo sposobnost usmerjanja, argumentiranja in organiziranja pa smo njegovi sodelavci spoznavali pri delovnih dogovorih in skupnem reševanju problemov in sprejemanju novih nalog.
Tako je ob njegovi 70-letnici povedal France Popit. Pa sem tist malo čitil pa gledal, kaj moram pre kamere gledati, kako nastaviti pa tako naprej. Pa malo probal, čiste avtovoskom netelem. Ko je tovariš Tito začel ustvarjati temelje gibanja neuvrščenosti, ga je na njegovih poteh miru v Afriko in na Daljni vzhod nekajkrat spremljal tudi tovariš Matija. Težave in uspehi, skupna borba in isti ideali, vse to je tovarištvo. Mnoga tovarištva, ki so se skovala v nekih davnih letih ilegale, samo še učvrstilo. Ja, to gremo s Triglava dol. Tam je tovariš Krdel. Tisto tam, s palco. 30 let je, ne? 30 let je, ko smo bili. Tam so je, to smo bili majstri za snemanje, ne? To je lovc. To je lovc, ta prvo. Tole sem jaz. To je Krdel, pa Pepce, zad. Sam gor na vrh, vrh Triglava, je pa snemal Vengust, pa je vrtil s to kamero.